Zdaj pa se bomo zapeljali v občino Šentjernej, kjer bodo v prihodnje ločevali odpadke po novem sistemu. Na sinočni prvi redni seji v tem letu so namreč občinski svetniki soglašali z novo strategijo ločenega zbiranja odpadkov, ki jo je podrobno predstavil tehnični direktor Komunale Novo mesto Damjan Balabanič. Dejstvo je, da je delež ločeno zbranih odpadkov v Sloveniji bistveno premajhen. Nižji od 50%, je poudaril Balabanič. Program Evropske unije in zakonodaje pravi, da moramo od leta 2025 do leta 2025 in od leta 2025 do leta 2030 in naprej zbrati 60% delež in od leta 2030 naprej 70% delež. Zato za vseh 8 občin pripravljajo projekt, za zdaj še pilotni, individualnega sistema ločevanja odpadkov. To je sistem od vrat do vrat. Vsako gospodinstvo bo dobilo določene zabojnike, za katere bo zadolženo, bojo identificirani. Vsako gospodinstvo se bo vedelo, katero zabojnik ima in potem bojo ločevala odpadke. Prostornina zabojnikov bo odvisna od števila družinskih članov. Od 80 do 240 litrski bodo. Na dan odvoza jih bodo postavili na dostopna mesta, da jih komunalni delavci izpraznajo. Za Šentjernej se pogovarjamo, da bojo 3 zabojniki, zabojnik za mešane komunalne odpadke, zabojnik za embalažo in zabojnik za biologijo, vkolikor nimajo kompostnikov. V Šentjerneju, najprej v središču kraja, naj bi nov sistem poskusno zaživel s 1. aprilom, v 2 letih pa po vseh naseljih. Zabojnike bo plačala občina. Nova strategija bo pripomogla tudi k obvladovanju stroškov. Ker so v začetni fazi odpadki zelo slabo sortirani, je veliko dela s sortiranjem, večji stroški so, potem se več odpadkov odlaga, kar zvišuje stroške odlaganja, in kar je zelo pomembno, surovine, ki bi se sicer lahko prodale in ne odlagale, so zaradi tega, ker so kontaminirane, neuporabne. Prednosti posamičnega ločevanja odpadkov je po njegovem mnenju še bistveno več. Kaj pa svetniki? Moje mnenje je, ne, da je skrajni čas, ne, da se pač v to noter gre, zalogaj finančni bo zelo velik, ampak to ni neizvedljivo. Absolutno podpiram te individualne zabojnike. Predlagam, da se takse, prispevek, uvede glede na količino oziroma težo odloženih odpadkov. Apeliram, da ti ekološki otoki, ki pa bodo ostali, gospod župan, jih pa moramo nekako zavarovati proti temi našimi Romi, ker še zmeraj bodo brskali. V začetku marca bodo sicer občane z novim sistemom seznanili v kulturnem centru.